Amalia, dobro jutro, kako si spala? Ojoj, moja ljubica, lačna si? Potopi. Jože, Marko, odpeljita kozo Amalijo na pašo in poskrbita, da bo nasaj prišla sita. Ne, jaz jo hočem peljati, še nikoli nisem bila na paši. Ti zagotovo ne, sestrica. To je naloga za moške. Marko, danes si ti na vrsti. Joj, danes ne morem. Noga me boli. Zadnjič sem nerodno stopil. Padel sem. Najkremetka. Ja, prosim, pusti me, očka. Odgovorjena koza ne bo sita. No, potem bom šel jaz. Jaz sem najstarejši in najbolj primeren za delo. Jaz sem najstarejši in najbolj primeren za delo. Ble. In jaz grem spat. Lahko noč. Pridi, ljuba kozica, pridi. Poglej, tukaj si lahko naješ najboljših zelišč. Vidim, da si zadovoljna. Tu bova ostala do večera. Kozica. Koza, si sita. Napasta sem se kapre več. Niti bilke ne morem več. Krasno, pojdiva zdaj domov. Dober večer, oče. Jože, pozdravljen. Je koza sita. Seveda, tako je sita. Niti bilke ne more več. Kozica, si sita? Kako naj bom sita? Po krapah sem hodila, ničesar zaužila. Kaj slišim? Ampak oče... Jože, Ne, ti lažnivec! ne, Tudi si, da je koza sita, sram si jo prestradal! ne. Koza je... Nočem te nikoli več videti! Ampak oče... Izgini iz hiše! Ne, Izgini! oče... Ne, Izgini! Marko, Kaj pa je, oče? danes boš ti šel na pašo in ne razočaraj me kot tvoj lažnivi brat. Prosim, oče, jaz bi rada šla na pašo. Jaz te zagotovo ne bom razočarala. Ne, Metkica, potrebujem te v hiši, kuhala in pospravljala boš. O ne. Pridi, Amalija. Greva na pašo. Glej, Amalija, tu rastejo najkrasnejša zelišča. Danes zagotovo ne boš ostala lačna. Koza, si sita? Napasta sem se kapre več, niti bilke ne morem več. Odlično, pojdiva domov. Pozdravljen, oče. Pozdravljen oče, pozdravljen Marko. Je koza danes sita? Mislim, da je... Amalija, si sita? Kako naj bom sita? Po krapah
pograpa sem hodila, ničesa zaužila. Ne! Kaj slišim? Ona je rekla, da je sita. Ti lažnivec, tudi si, da je koza sita, zram si jo pa stradal. Nočem te nikoli več videti. Izgini iz hiše. Izgini. No, danes bom moral iti sam na pašo. Ampak oče, jaz ti lahko pomagam. Pusti mene na pašo, ne bom te razočarala. Ne, to je naloga za moške. Prosim, oče. Jaz bi rada šla na pašo. Prosim. No, naj ti bo, pa pojdi. Hvala, oče. Najboljši si. Ne razočaraj me. Pridi, koza. Tako, ljuba kozica, tukaj se lahko do sitega naješ. Ne! Čebelica! Čebelica! Čebelica? Čebelica! Koza! Koza! Amalia! Amalia, si sita? Na pasta sem se kapra več, niti bilke ne morem več. Ne! Odlično, greva domov. Oče pa ponosen name. Metka, je koza danes končno sita. Tako je sita, niti bilke ne more več. Kozica, si zares sita? Kako naj bom sita, pograpa sem hodila, ničesa zaužila. Ne! Zaupal sem ti, Metka, ampak ti nisi nič bolj od svojih bratov. Ampak oče... Ne boste me imeli več za norca! Ampak... Izgini. Ampak... Izgini mi izpred oči. Amalia, ljuba moja živalca, sam te bom gnal na pašo. Ti si edina, ki mi je še ostala. Greva na pašo. Pojdi. Tu se lahko do sitega naješ. Ne! Ljubica, Amalia, pridi. A si sita? Na pasta sem se kapra več, niti bilke ne morem več. Ne! Fantastično, greva domov. Danes si se končno do sitega najedla, kaj ne, Amalia? Kako naj bolj sita, pograpa sem hodila, ničesa zaužila. Kaj praviš? Kako naj bo sita, pograpa sem hodila, ničesa zaužila. Ne! O ne, zdaj mi je vse jasno. Lepo čakaj, ti nehvaležna lažnivka. Tako te bom zaznamoval, da te ne bo več k poštenim ljudem. Kaj sem napravil? Vso svojo družino sem pognal, vse zaradi ene trapaste, lažnive koze, izgini, da te ne vidim nikoli več. Dobar dan, mojster Muzar. Dobar dan, Mladenič. Kaj iščeš tukaj? Nujno rabim delo. Oče me je pognal z doma.
zaradi naše lažnive koze. Iščem delo in nekaj toplega za pojest. Ja, naj bo, ravno prav si prišel, saj iščem vajenca. Če se boš prinučil, delal in me obogal, boš na koncu dobil posebno darilo. Hvala lepa, mojster. Obljubim, da se bom pridno učil. Zdaj pa kaj na delu, hop! Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Franci, Južina. Pridem, Franci. še pridem. Pridi, Jože, Jožina. Ja. Dobar dan! Je kdo tu? Živijo tujec, ali ti lahko pomagam? Dobar dan, Ninaca. Iščem delo, posteljo in nekaj toplega za pojest. Oče me je pognal z doma zaradi naše lažnive koze. Zdaj pa ne morem več domov. To mi pride kar prav. Moj vajenec je pred kratkim končal delo in v mlinu je vedno veliko dela. Vzamem te za vajenca, če se boš pridno učil in me ubogal, boš na koncu dobil posebno darilo. Hvala lepa, Ninaca. Obljubim, da se bom pridno učil. Kar začni. Izvolite. Malica, Še pridem. dobar dan. Dobar dan, ali ti lahko pomagam? Dobar dan, mojstrica Šivilja. Moj oče me je pognal z doma zaradi lažnive koze. In sedaj iščem delo, posteljo in nekaj toplega za bodzov. Seveda, mala, veselim se vsake pomoči. Veš, sama in osamljena sem. Potrebujem nekoga v gospodinstvu in pri šivanju. Sedaj ne vidim več tako dobro. Mlado dekle me nekaj prav pride, ka potem lahko z nekom govorim in mi prežene dolg čas. Na koncu boš dobila posebno darilo, če se boš pridno učila in me ubogala. Hvala lepa, mojstrica. Obljubim, da te ne bom razočarala. Zdaj pa kar na delo.
zelo lepo. Mojstrica Živilja. Hvala lepa. Čudovito. Mojstrica. Hvala lepa. Zelo lepo si zrezala. Za danes bo dovolj. Lahko noč. Lahko noč, mojstrica Živilja. Vesel sem, da sem končal vajeništvo. Mojster mi je pohvalil, da sem pridno delal in podaril mi je tole mizo. Rekel mi je, da je ta miza čarobna. Govoril je o 3 čarobnih besedah. Kaj je še rekel? Mizica. Usedi se. Ne. Mizica. Mizica, obrni se. Ne. Mizica. Mizica, pogrni se. Fantastično. Mizica, odgrni se. Še dolgo nisem videl očeta, zato bo čas, da grem spet domov in z mojo mizico bo vedno dovolj hrane na mizi. Končal sem vajeništvo pri mlinaci in ker sem tako pridno delal, mi je podarila tega trmastega osla. Rekla je, da je čarobni osel. In če izgovorim čarobne besede, bruha zlatnike. Kaj je že bila ta beseda? Bruhihi? Ne. Bruhuhu? Tudi ne. Bruhuhu? Mogoče bruhaha? Ja, bruhaha. Neverjetno. Do konca svojih dni bom preskrbljen. Sedaj pa nazaj k očetu. Pridi, osliček. Gdje je čebela? Presneta čebela! Izgini iz moje gostine! Ven! Ven! Dobar dan. Dobar dan, kako ti lahko pomagam? Potrebujem posteljo za prespati. Imam še prazne sobe. Hočeš tudi nekaj za podzor? Ja, prosim. Prav, pripravil ti bom. Dobar dan. Jože? Marko! Jože! Marko! Jože! Marko! Pozdravljen. Pozdravljen, Marko. Kaj pa ti tukaj delaš? Še dolgo se nisem več videla. Kako lepo, da te spet vidim. Kje si bil? Kaj si delal v zadnjih letih? Končal sem vajeništvo pri mlinaci. Jaz sem postal mizar. Poglej, mojster mi je podaril čarobno mizico, ki si pogrne sama.
Reći moram le. Mizica, pogrni se! Čudovito! Pridi. Odlično! Ampak poglej, kaj sem jaz dobil od Ninace. Bruhaka! Fantastično! Postelji sta pripravljeni, izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala lepa. Gospod, jaz pa lahko vašega osla odpeljem v hlev. Vi pa mizico, kasum v kot postavite. Počakala vas bo tukaj. Hvala. Midva sva tako utrujena. Grava spat. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč in dobro spita. Vidi oso. Pridi. Presneta čebela izgini! Dobro jutro, Marko. Dobro jutro, Julje. Pojdiva domov. Ja, greba domov k očetu. Osel, vstani. Greva domov. Nasvidenje. Nasvidenje in srečno. Hvala lepa, nasvidenje. Nasvidenje in srečno pot. Adio. Hvala lepa in nasvidenje. Srečno nasvidenje. Oče! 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 Jože, Marko, moja otroka sta spet doma. Oprostite mi, prepozno sem spoznal, da je naša koza hudobna in lažniva. Oprostite mi. Oprostiva, oče. Je že v redu. Mi dva sva se izučila za mlinarja in mizarja. In ker sva tako pridno delala, sva dobila posebni darili. Jaz sem dobil mizico, ki si pogrne sama. In jaz sem dobil, kaj sem dobil? Jaz sem dobil osla, ki bruha zlato. Poglej, mizica, pogrni se! Bruhaka! Oje, Mizica, pogrni se! bruhaka! No dejno! Mizica, pogrni se! Kaj se je zgodilo? Aja, preveč lepo, da bi bilo res. Gotovo sta lačna. Vstopite v hišo. Nekaj krompira nam je še ostalo. Hvala. Kaj se je zgodilo? Zdaj sem mojstrica Živilja. Vredno sem vsa leta vihtela šivanko in od mojstrice dobila čarobno iglo. Če zakličem, igla iz vreče, igla piti hudobneže. Grem domov k očetu.
prav ponosen po name. Metka, To me kliče? jaz, čebelica Maja. O, dobar dan, čebelica. Čebelica Maja, praviš? Poslušaj, Metka, vidiš tisto gostilno tam? Tisti krčmar tam je nepošten goljuf. Ne zaupaj mu, ogoljufal je tvoja brata. Kaj ogoljufajo Jožeta in Marka? Ja, ukradel jima je čudežno mizico, ki se sama pogrne. In osla, ki puha zlato. Pazi, Metka, pazi, pazi nase in na svojo čarobno iglo. Hvala lepa, čebelica Maja. Hvala za opozorilo. Presneta čebela izgini! Čebelica, čebelica, čebelica! Dobar dan. Dobar dan, kaj želiš? Hrano, prenočišče? Oboje bi rada. Sem slišala, da imate pri vas osla, ki puha zlato in mizico, ki se sama pogrne. Je to res? Brigaj se zase, mala. Imaš sploh dovolj denarja za hrano in posteljo? Seveda imam. V tej vreči pa imam še boljši zaklad. Še boljši zaklad? Zdaj bi šla rada spat. Zelo sem utrujena. Seveda, hitro ti bo pripravil posteljo. Medtem lahko poješ tole juhico, izvoli. Hvala. Zdaj pa še posteljo. Izvoli. Lahko noč. Lahko noč in dobro spi. Še boljši zaklad. Kaj bi to moglo biti? Gotovo je vreča polna draguljev, safirjev, rubinov. Moram jih to biti. Igla iz vreče! Obljubim, ampak prosim, nehaj. Igla v vrečo. Zdaj pa hitro pripelji sladkega osla in prinesi čudežno mizico. Prav, že grem. Au. Tukaj imaš čudežno mizico in zlatega osla. Gremo domov. Ja. Oče! Neverjetno! Metka, kako se veselim! Končno so spet vsi moji otroci doma! Jože, Marko, Metka je spet tu! Metka! Metka. Metka. Metka, pozdravljena, kako si? Dobro. Metkica, kaj si počela v zadnjih letih? Učila sem se pri živeli in podarila mi je čarobno iglo. Igla v vreči. Kaj? Iglo v vreči? Od teh imamo dovolj v hiši. To ni nič posebnega. To ni navadna igla, temveč čarobna igla. Z njo sem dobila nazaj čudežno mizico in osla,
Julija Rostilniča ukradaj Jožetu in Marku. Hvala, Metka. Hvala lepa. Mezica, pogrni se. Čudovito! Nikoli ne bomo več lačni! Uhaha! In fantastično! In tudi delati ne bomo morali več! Hvala lepa, otroci! In oprostite mi, da nisem zaupal vam, ampak naši lažnivi kozi! Zdaj pa povabimo vse naše sorodnike in vse naše prijatelje in praznujmo celo noč!